prav pa drugače. Spravi se že končno, odvrči, ustane. Si kapirala? Brzdaj svoje besede, Katarina. Govorim, kako hočem. Pa sem ti rad le nekaj povedal. In jaz to hočem slišati. No, poglejmo. No. Slišal sem, Katarina, da si prečudovita. Kdo ti govori tako sranje? Ne, vse je res. Vse se res tudi divja, nora, zmešana, ampak tudi prijazna, ljubka, šarmantna, dražesna, skratka, si poosebljena milina. Pa je tako draga, predraga, super draga. Kje si se naučil tega patetičnega govora? A imaš posebno metodo? Pravzaprav ne. To stresem, kar takoj iz rokava. Moja naravna šaljivost, ki sem jo posesal z materinim mlekom. Šaljivost z materinim mlekom, Šaljiva mati, to že more biti. Ampak sin je brez vsakega bita. Spet začenja s povestmi, Katarina. Od Jadrane. Stava na Jadrnici pod tvojo komando, lepa predstava, domina, Katarina. Še kaj? Ja, kar naravnost bom povedal, kaj me žene. Žene me želja, da te vzamem za ženo. Prav ganjena sem od toliko ženskega gibanja. In zato gled, da se gibeš naprej. In sicer van z moje hiše, pa brž! Vse moram sama narediti, tebe!
Prepiro se varuj. Če pa prepir tebe najde, tako ga vodi, da se sovražnik tebo val. Ne dajaj in ne jemlji na posojo. Posluhaj tistim, ki stoje nad tabo. Moči, ko stari govorijo. To so besede. To so resnice, to je smisel, to je modrost. A mladi, kaj hočejo oni? Ljubezni pravijo, da si želijo. Neprestano govorijo o ljubezni, ne mara o ljubezni novi. Komu koristi, ne komu? Bo našel kdo odgovor? Ne? Da? Ljubezen, naklonjenost, v teh stvarih mladost ni podkovana. Prav dobro vem, kdaj krik bi in kdaj srce jeziku rado daje kup priseg gorečih. Svojo ljubeznijo je potogu vame. To je neumnost, neumnost. A kaj neumnost, to je novost, to je novost, to je blaznost, to je blaznost, blaznost, to je blaznost, nebeški boginji moje duše, čarobni Ofeliji, njej namenjene te vrstice. Dvomi, da nam zvezda sveti, dvomi, da je sonce žar, da resnici je verjeti, da te ljubim jaz nek dan. O, draga, Ofelija, verzi mi gredo slabo od rok. Ni mi dana umetnost, da bi štel svoje vstihe. Pet, a da je moja ljubezen popolna, o ti najpopolnejša, to verjemi. Vekomaj tvoj Hamlet. Ajo, štek, gra, ljubezen. Pomeni nekaterim ljudem največ na svetu. Ljubimo lahko Ljudi, živali ali. Celo stvari. Nikola Tesla, Na primer, je ljubil golobe. Ženske ga sploh niso zanimale. Našel je tisto ljubezen, tisto pravo ljubezen. Ampak, kaj sploh je prava ljubezen? ljubezen. Ne pomeni, da brez nje ne moreš živeti. Ampak, da izkoristiš ves čas, ki ti ostane. Ljubezen. Je nekaj nerazumljivega. Zmeraj Pa je nekaj blaznosti v ljubezni.
Modra. Romeo, Zelena. Julia, Modra. Romeo, Zelena. Julia, Modra. Romeo, Zelena. Julia, Modra. Romeo, Zelena. Julia, Modra. Romeo, Zelena. Julia. 3, 4, 5, modra. Romeo, najdražji moj Romeo, a me ljubiš, najdražji moj Romeo. 13, 15, 7, oranžno, vijoličasto, 1, 2, 21, 32, 100 tisoč, modro, rdečo, rumeno, 1, 2, 5, 6, 10, 13, zeleno. Seveda. 17, 18, oranžno. Potem pa povej, ljubi, dragi, najdražji moj Romeo, kako zelo. In Romeo bo rekel, Ljubim te, ljuba, draga, najdražja moja Julija, ljubim te, na to vse te ljubim. Ljubim te, kako še nikoli in nikdar nisem ljubil. Brez tebe ni življenja, ni zemlje, ne neba, brez tebe ni morja, ne teče voda iz korita, ni rožne sonca, iz celega srca te ljubim in nikoli ne bom ljubil katere druge, ljuba, draga, najdražja roža mojega srca, Julija. Romeo, 11. No, in pa zdaj pa greva. ta ljubezen se pa že preveč sedi. Saj mi za poslušaj. Se bova še midva sedila. Prosim, Julija, pusti me, samo malo, prosim. Dovoli, da tudi ustnice počnejo to, kar delajo roke. Sej veš, da bi naredila vse, da ustrežem tvoji želji. Potem obmiruj, ne gani se. Naredim samo to, kar velevajo mi ustnice. Poljubljati pa znaš, ni slabo. A me ljubiš, Julija, boginja moja najdražja? Seveda, ljubljeni moj. A me boš vedno ljubila? Vedno, dragi. Vzemi te za besedo, moja najdražja Julija. Vzemi me, Romeo, ne le za besedo. Julija, prerojen sem. Povej, kako si prišel pravzaprav do naše hiše? Zidovi okoli našega vrta so precej visoki. Ljuba Julija, ljubezen je, zaradi katere premagujem vse ovire. A zdaj moram nazaj, pustiti te moram. Sveče noči so dogorele. Saj bil je slavec, ne škrjanec. Ne, Julija, bil je škrjanec, znanitelj dneva. Ne, ta luč še ni svetlova dneva. Hvala, dobro. Kako ti gre po vseh teh dnevih? Hvala, dobro. Kako ti gre po vseh teh dnevih? Hvala, dobro. Imam še nekaj tvojih spominkov. Hvala. Vzemi jih nazaj. Dobro. Ne, ničesar ne bom imel nazaj. Ničesar nisem dal, ničesar ne bom vzel. Prav dobro veš, da dal si mi veliko. Tudi besede, sladke in opojne. Na, vzemi. Gospodična, a lahko položim glavo na ročje tvoje? Ne, kraljevič moj, tudi to je mimo. Lepa misel ležati med tvojimi nogami. Odvraten si, Hamlet. Ja, ne. Nikoli te nisem ljubil. Komaj da sem te ljubil. Nekoč sem te ljubil. Resnično, kraljevič moj.
in jaz sem vam verjela. Ne bi mi smela verjeti, Ofelija. Verjeti? Ničesa več ne verjamem. Raje bom znorela, kada bi še verjela. Pojdi v klošter. Pojdi v klošter. Zakaj se plazil bi nekje med nebom in zemljo? Čemu? Bilo bi bolje, ako me mati bi bila čuga, nikoli ne bila rodila. Štek, gra! Norost je čakanje. Norost je narava, ki se kar tako zgodi. Norost je ura, ki tika in taka brez odmora. Norost je ljubezen, ki nas spremeni. Norost je ali pa ni. Norost je, če delamo stvari narobe. Veš, da jih delaš Narobe, ampak Vseeno delaš narobe. norost je usmeritev človeka brez lastnega posluha. Nori smo mi, ker si ne upamo prekoračiti meja. Nori smo mi, ker si ne upamo uresničiti sanje. Nori smo mi, ker sodimo tiste, ki si upajo prekoračiti meje in uresničiti sanje. Bil je ptič. Živel je na vrtu kraljevega dvorca. Okrog vratu je nosil težak obroč, okrašen z dragulji. Njegove peruti so se lesketale in žarele v čudovitih barvah. Zato so ga ljudje imenovali mavrični ptič. Ptič se je počutil varnega v svojem kamnitem domu. Saj nič ni vedel o lepoti, prostosti in ljubezni. Užival je vonj rož in z veseljem prisluškoval žuborenju malega vodnjaka. Ko so prihajali kraljevi gostje, so eni govorili, kak čudovit zelen ptič. Drugi so jim pogovarjali in rekli, ja, lep je, ali zelen, temveč rjav. Točno morate pogledati. Ampak, moje gospodje, vsak, kdo ima oči, vidi, da je ptič modre barve, so vpili tretji. Čeprav se gostje niso mogli zediniti o barvi ptiča, so bili vsi navdušeni nad lepoto obroča. Tinovi. Prišla je jesen. Listje dreves. Ki so dajali senco, so oveneli in padli na tla. Ptič je lahko videl nebo. Počasi. Čisto
počasi. Je v svoji notranjosti začutil nemir. Obšel ga je nepoznan občutek. Nekega dne je zagledal jato ptic, ki je bila na poti proti jugu. Hotel jim je slediti, toda težki obroč ga je držal dom. Iz dneva v dan je z vedno večjim mrazom čutil grenkobo svojega ujetništva. V mraku 7. dne se je z močnim sunkom rešil težkega obroča, ki mu je zadal globoko rano na vratu. Ptič je močno krvavel, a vendar zafrfotal v širno nebo. Preko morij, puščav, gora in dolin je letel in spoznaval krasote sveta. Prvič v svojem življenju je pomislil na ljubezen. Kam letiš? Ga je vprašal majhen bel ptič. Letim za ljubeznijo, mu je odgovoril mavrični ptič. In točno vedel, kam mora poleteti. Na vsak način smo sedeli jaz, mama in stric na bolj cvetočem vrtu gostišča. Okoli nas je bilo še okoli 200 ljudi, ki so se tudi potili. Na vsak način moj stric je imel govorno napako. Napako z jezikom, če smo natančni. Ni mogel izgovarjati črke s, niti z, ja, niti c, ja. Enostavno ni mogel. Na vsak način smo sedeli, danes smo poklicali na ta. Prišel je, pogrnil mizo in vprašal. In vprašal. In vprašal. Ja, Bože, no! Želite, prosim lepo, dva pelinkovča, eno kišno vodo in en šok. Prosim lepo, dva pelinkovča, eno kišno vodo in en šok. Da, dva pelinkovča, eno kišno vodo in en šok. Da, dva pelinkovča, eno kišno vodo in en šok. Ni mi treba posebej umeniti, da sta postala oba močnega gosta. To je vse. Dva pelinkovča, eno kišno vodo in en šok. To je vse. Štokošmati. Štokošmati. Šejčev. Šejčev. Še čutite. Še čutite. Kaj še čujete, šaladi moje iškovorjave? Še čujete, šaladi moje iškovorjave? Špakeč. Kaj? Še nešamo je, da se šapavate na moj račun. Še nešamo je, da se šapavate na moj račun. Nešamo je to, prosim lepo. Še nešamo je, Moj stric, ne ravno prijatelj lahkih alkoholnih pijač, je prišel že v gostilno lahko nakajen. Na vsak način je postal čedalje bolj glasen in predrzen. Takoj pokličite šrš mojega šefa. Vi špaka agresivna. Vam bom pokazal, kako šaliti poštene goste. No, spravite se že. Vi škrat. Prosim lepo, če želite pogledati moj spodnji bliž. Bil v Parizu, v Barceloni, v Pakistanu in v Šmihelu. In tu, kaj piše tu? Korona napaka še od rojstva. Vi ubogi revež
gleda v prasketajoči ogenj v peči. V naročju mu je sedel stari, medtem že sivi, Štirinožni prijatelj. ki se je od časa do časa Oglasil! Peter je bil včasih ljubosumna mačka. In mogel si dovoliti, Da bi cel dan nič ne Delal! Njegova naloga je bila, da raziskal začetek in podrobnosti človeka, narave, sveta in vesolja. Njegov duh bi ob nedelu zakrknil. Tega se je zavedal in to ni hotel dopustiti. Včasih. A ja, včasih. proti svoji volji, si je dovolil predah od atomarne fizike, Ki ga je že od malih nog navdušila. včasih je razmišljal dolgo v noč in na vse načine skušal vzpostaviti novo matematsko formulo. Kar je bilo zelo težko, saj obstajajo že formule za vse. Vedno, kada se je tega zavedal, se je spomnil besed svoje. Žene. Spožile so v njem jezo. Jezo! na sebe in na njo. Ker ga nikdar ni razumela. Da ga lastna Žena. ni razumela in ga videla kot blazneža, ga je močno prizadelo. Pravzaprav ga ni razumel nihče. Oj. Morda pa je bil zares blazen. Morda pa sem zares blazen. A kaj pomeni biti blazen? Nekdo, ki vsak dan sedi v svojem laborju in se ukvarja samo z črkami, številkami in že obstoječimi formulami, ni čisto pita pravi. Ampak kaj je blaznost? Je, čemu se človek čudi in se mu zdi smešno in zmešano? Je blaznost enostranska ljubezen do nekoga ali nečesa? Stanje, ki ga lahko primerjamo z opojnostjo občutkov. To, moje drage dame in gospodje, je spominski zapisek bolnika v psihiatrični bolnišnici. Bolnik je trpel zaradi disociativne motnje identitete. Še vprašanja? Dovolite? Da prisedem? Če sem slišal prav, Ste blagovolili reci. da Jezusa ni bilo na svetu? Da, slišali ste prav. Prav to sem rekel. Kako zanimivo. Le kaj vraga bi hotel? Vi pa ste bili istih mislih s svojim sobesednikom? 100% imenitno. Ne, zamerite mojo vsiljivost. Ampak razumel sem tako, Da poleg vsega drugega tudi ne verjamete v Boga. saj ne bo nobenemu kaj rekel. Da, ne verujeva v Boga. O tem govoriva čisto odkrito. Filozofa? Da, filozofa sva, vsak po svoje. Kako se nam je prilepil tatu iz Lepana? Kako je to sijajno. V naši deželi se ateizmu nihče ne čudi. Večina prebivalstva je zavedna in že zdavnaj ne verjame več pripovedkam o Bogu. Dovolite, da se vam zahvalim iz vsega srca. Zakaj se mu pa zahvaljujete na tak pretiravan način? Za zelo pomemben podatek. Ki je zame kot popotnika izredno zanimiv. Ne, ta ni Anglež. Pa bi res rad vedel, kje se je tako dobro naučil slovensko. Dovolite mi še sledeče vprašanje. Kako pa z dokazi za Božje bivanje? Za Jezusa, na primer. Kot veste? Ali ne veste? Že pet dokazov je. Ali ne? Oj. Nobeden izmed teh dokazov ni vreden počenega groša. V razumskem območju ni nobenega dokaza o Božjem bivanju. Bravo, bravo. Natanko to je rekel nekoč stari Immanuel. Immanuel? Še novac? Mislim, filozof seveda, kaj pa da. Seveda, kaj pa da? Da, Immanuel. stari. Stari Kant.
Najprej je razcifal vseh 5 dokazov. Potem pa je Vedno ni. sestavil 6 dokaz. Kako da bi se posmehoval samemu sebi. Ta stari kanto dokaz tudi ni bil prepričljiv. Ni bil nikoli. Ne? Stari Fritz ali Friedrich, kako rečete vi, Schiller je menil, da morajo Kantova premišljanja zadovoljiti le sužnje. Morda, rečem jaz. Tega Kanta bi bilo treba za take dokaze poslati najmanj 4 leta v norišnico. Tako je, tako klasovi. Saj smo rekli, da Zdaj je tako. Gospod, Gospod profesor, moram vam reči, da ste se izmislili nekaj neskladnega. Pri zajtrku Kantu le kaj ta bedak govori. samo v norišnico ga ne bomo spravili. Ker že dobrih 250 let prebiva na kraju. Ki je dosti hujši od Ali. Škoda, fort. Človek je umorljiv. A ne? Da. Izem. Kako? Kako? Pa kaj zdaj? Pa pokoj zdaj. Pokoj, Da, seveda. kaj pa da? Najlažji pokoj. Kdo? Ti! Pripomnil bi samo to, Ali ni slabo? da je človek umorljiv kar iznenada. Kar iz lepega. To je zoprno. To je neumno. To je imenitno. In še tega ne more vedeti. Kaj bo počenjal nocojšnji večer? No ja, za današnji večer pa precej natankovin. Seveda, če mi tukaj na odru pade opeka na Kar tako glavo. meni nič tebi, nič. To pa ne, gospodje. Opeka nikoli nikomu ne pade na glavo. Sicer vam pa lahko za ta primer zagotovim, Da vam kaj takega gotovo ne grozi. umrli boste drugačne smrti. Morda tudi veste, Morda nama poveste, kakšne? rade volje. 1, Merkur v drugi hiš, Luna zašla, Megla prišla, 5, 6, nesreča, 7, zvečer, Jupiter v 9, tretja hiša polomljena, odrezala vama bova glavo. Kakšna mojstrovina je človek, kako plemenit v svoji pameti, kako neomejen po zmožnostih, kako popoln in čudovit. V dejanjih podoben angelu, po razumu podoben Bogu. Lepota sveta. In vendar, kaj je meni ta kvintesenca prahu? Biti, ne biti. Je bolj plemenitno, če trpiš vse nasprotne usode, ali z orožjem greš nad zlo in ga končaš z odporom. Umreti, spati, nič več. Umreti, spati, ne mara sanjati, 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 nič več. Umreti, spati, ne mara sanjati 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 nič več. Vsi tu vedo. In vsi ste čuli, kako trpinči me usoda huda. Vsi tu vedo, kako kruto sem žalil čustva Ofelije. Drage moje Ofelije. In vendar, zdaj tu proglašam. Ni Hamlet bil je tisti, ki žaluje. Ne, blaznost. Blaznost je bila. Ofelija!
tvoje. Hamlet tvoj umira. Drugo vse je molk. In ko nesli, so ga v pokop. Solze, kapljale so na grob. Solze, oj solze, kapljale, kapljale, dol, Na grob. Tukaj je rožmarin. To je za lep spomin. Tukaj je marjetica. Rada bi vam bila dala vijolic. Vse so ovenile. Mrtve. Peti morate. Pojte. In ne bo ga več nazaj. V grobu leži. Tako zelo si smrt želela. Trudna, gledanja vsega zla. Lepota v cunje se ovila. Zvestoba tam nekje se skrila. Tako zelo si smrt želela. Trudna, gledanja vsega zla. Umetnost utihnila. Resnica brez besed se zlila globoko, da mu novje. Tako zelo si smrt želela. Sita vsega zla. A kaj? Se je ljubezen moja ti ostala sama, vekomaj. Bog, duši moj daj nebeški raj. Bog z vami.